Pozdravljeni na Veliki planini. V Kamniku se trudimo seveda za trajnostno naravnanost turizma in eden izmed naših poglavitnih ciljev v teh preteklih mesecih je bil seveda tudi osvojitev znaka Slovenija Green Destination, tako da smo ponosni nosilci zlatega znaka Slovenija Green Destination. No, lep pozdrav na Veliki planini. Jaz sem pastir, že 26 let. In rad pa sem krave, rad imam žival, rad imam naravo, rad ljudi, turiste, vse, dobrodošli vsak. Ideja za projekt Po stopinjah pastirja je nastala leta 2015, ko je skupina študentov iz Filozofske, ekonomske pa pravne fakultete s svojimi mentori izoblikovala neko zasnovo o učni poti, ki naj bi promovirala ter povezovala vse deležnike na Veliki planini. Ta ideja se nam je zdela zelo zanimiva, zato smo v letu 2017 na njej zasnovali projekt Po stopinjah pastirjev in sicer skupaj z družbo Velika planina d.o.o. ter ga prijavili na javni poziv lokalne akcijske skupine Srce Slovenije, na katerem smo bili uspešni. Krožna pot, ki smo jo postavili, pomeni za Veliko planino seveda veliko pridobitev. Gre namreč za res poučno pot po Veliki planini, ki je dolga približno 6 km, prehodimo jo lahko v dobrih 2 urah. Bistvo poti je, da preko 11 tabel in 3 vstopnih damo turistu in obiskovalcu Velike planine na teh 11 tablah pokažemo vse bistvene elemente in bistveno dediščino, tako kulturno kot naravno, ki jo naša edinstvena planina ima. Želeli bi si pa, da bi te table hkrati predstavljale tudi nek navdih, da bi obiskovalce navdihovale k, bom rekla, premišljeni rabi okolja, k spoštljivemu odnosu do okolja, predvsem pa k njegovi kreativni rabi za najrazličnejše namene, k trajnostni rabi naravne pa kulturne dediščine. Projekt sofinancira Evropski kmetijski sklad za razvoj podeželja, okvirna vrednost je dobrih 56 000 evrov. Takšni projekti, kot je Pot po sledih pastirjev, so zagotovo tisti projekti, ki kažejo ravno to trajnostnost. Po eni strani vključujejo lokalno prebivalstvo, po drugi strani pa seveda ne obremenjujejo dodatno okolja in tako prikazujejo to okolje prihajajočim turistom. Rad pridemo gor, komaj čakamo spomlad, da pride sred junija, da gremo spet na Veliko planino, ker smo včasih vse peš gonili, koš na rame, malce notmo v obleki, kakšno posodo, pa smo prišli na vrh in smo srečno bili 3 mesece, da smo prepasli žival.